Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Kot ste videli, je sponzor oddaje Eles, pokrovitelji oddaje pa so tudi pizzerija Čebelica iz Lake, pizzerija Dimnik Trbovlje, trgovina Lopari.si in kozmetični salon Petra iz Lake. Ker smo v prejšnji oddaji poročali le o 2 humanitarnih tekih, bomo tokrat oddaji več poročali o ligaških tekmovanjih. Najprej pa bomo opravili žrebanje in vam zastavili novo nagradno vprašanje. Spraševali smo vas, kateri nogometni klub trenira Luka Elsner. Če ste si ogledali derbi Olimpija Maribor, potem veste, da je to Olimpija sedaj. Prvi žrebani prejme bon za masažo hrbta, ki ga poklanja kozmetični salon Petra iz Lake. Pa žrebajmo prvega. Da vidimo, če je odgovor pravilen. Tako je Olimpija. Zofka Drame, Polje 21, Zagorje. Potem žrebamo še drugega, ki prejme bon za pico in pizzerijo Dimnik v pizzeriji Dimnik Trbovlje in Mikico podjetja EVJ Elektroprom. Luka Elsner trenira Olimpijo, tudi to je pravilno. Tako pa je zapisal Alojz Bizjak, Golovec 40, 1422 Trbovlje. Tudi to je pravilni odgovor. To je druga nagrada. Tretji žrebani pa prejme bon za pedikuro, ki ga poklanja negovalni salon Andreja Zagorje. Žrebajmo še tretjo nagrado. Tako Olimpija. Joža Vozelj, Jabljana 12, 1410 Zagorje. Torej, nagrade smo izžrebali. Novo nagradno vprašanje pa je: v kateri državi je Gašper Ovnik na svetovnem prvenstvu v ulični košarki osvojil bronasto medaljo? Prvi žrebani prejme darilni bon za masažo, ki ga poklanja Zana Trbovlje. Drugi žrebani prejme bon za pico v restavraciji in pizzeriji Naš hram Kisovec in Mikico televizije ETV. Tretji žrebani pa prejme bon za 2 pici v pizzeriji Čebelica iz Lake. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV, Loke pri Zagorju 22, 1412 Kisovec ali pa kar po elektronski pošti na etv@elektroprom.si do 1. novembra. Mi pa gremo z oddajo naprej. V 3. ligi so pred 10 dnevi odigrali tekme 8. kroga. Izkupiček zasavskih predstavnikov je bil polovičen. Trboveljski Rudar je na Bledu ostal praznih rok ali nog. Ekipa domačega Bleda je izkoristila svoje prednosti in po enim zadetkom v vsakem polčasu zmagala 2-0. Z enakim končnim izidom pa so Zagorjani doma odpravili 11-terico Brinja iz Grosupeljj. Prvi gol so dosegli v 72 minuti, ko je po strelu Blaža Povšnarja eden od nasprotnikovih branilcev nastreljal Jana Holeška, od katerega se je žoga odbila v gol. Za končnih 2-0 pa je kasneje poskrbel Blaž kar sam. Zadetek odločitve, bi lahko rekli, po tistem prvem strelu, ko je padel prvi gol. Zadovoljni svojo predstavo? Ja, glede na to, da nisem veliko treniral ta teden, kar ja. Gostje so bili kar neugoden tekmec. Ja, res, bili so čvrsti v obrambi, vendar nam je ratal streti odpor. Ampak vam se pozna poškodba prvega strelca ekipe. Ja, res je, pozna se nam odsotnost Periča, tako da moramo sam delati trdo na treningih in rezultati bojo prišli. Pa takole, če obrambni igralec doseže zadetek, je to dvojna vrednost. Res je, to je nekaj posebenega, če da obrambni zadetek. Zadovoljen pa je bil tudi trener Eduardo Navratil. Po 2 sušnih tekmah končno zadetka, zmaga čista 2-0, čeprav po prvem polčasu ni tako kazalo. Vaša ocena, vaš pogled na tekmo? Ja, definitivno smo drugi polčas boljše odigrali. Vidi se, da imamo probleme z realizacijo, pa danes je sreč stekel. Tako da mislim, da zaslužena zmaga. S temi novimi točkami ste se pospeli na 4. mesto, zdaj pa gostovanje.
Ja, zdaj gremo na 2 gostovanja v Komendo in Lesce, tako da vsaka tekma poglavje zase. Videli se danes brez nekaj standardnih igralcev. Ne veš nikoli, kaj bo šele naslednjo nedeljo, tako da gremo tekmo po tekmo. Upamo, da ne bo spet viroza prisotna. Ja, se veste, takšni časi so, da je danes je neki manjkali protivcev, ampak videli smo, da tudi ti, ki zdaj niso imeli takšno minutažo, so bili sposobni odigrati vsaj na približnem nivoju. Vrh je postal vse bolj zanimiv. Gladka zmaga Ilirije v Šenčurju vas preseneča? Ne, Ilirija je verjetno mogoče najbolj kvalitetno moštvo, saj do zdaj, kaj smo mi videli, čeprav mi smo pri njih igrali neodločeno, imeli mogoče še 2 zaključni žogi na koncu srečanja, tudi mislim, da imajo eno širino, tako da bojo verjetno v vrhi, če ne, mogoče tudi prvi. No, vaš cilj verjetno ostaja, tako kot so rekla že pred 14 dnevi, borba za čim višjo uvrstitev. Ste v igri, lahko rečemo? Ja, zdaj še neki ekipe še v igri, to se bo verjetno do konca jesenskega dela še zadeve še bolj, bom rekel, razrečile ali pa pogrupirale, tako da naš cilj je čim više priditi. Imamo probleme, imajo pa verjetno tudi drugi, tako da tekmo po tekmo, če nam bo tako da šlo, mogoče se lahko nadejamo vsaj v prvi tretjini ali pa prvi, ja, rečemo tretjini. No. V zgornjem delu. V zgornjem delu pa bomo videli, kako pa kaj. Naj bo tako, hvala lepa. Hvala tudi vam. Jovničani so gostili Kranjsko Savo in se razšli z delitvijo točk. Povedli so gostje, za domače pa je na končnih 1:1 poravnal Damjan Maleševič. Z enakim izidom se je končalo tudi srečanje v Podzemlju, kjer sta se pomerila domača Kolpa in Ivančna Gorica. Pa še rezultat 7. kroga Ljubljanske regionalne lige, v katerem je Kisuška Soboda z 2:1 premagala Kočevje. V soboto in v nedeljo so v 3. ligi odigrali še tekme 9. kroga. Trboveljski Rudar je na domačem igrišču klonil proti ekipi Tineksa iz Šenčurja z minimalnim izidom 0:1. Edini gol je v 53 minuti dosegel Anže 12čak. Knapi pa so imeli kar nekaj priložnosti za izenačenje, tudi 11-metrovko. Pred naš mikrofon je po tekmi stopil domači vratar Klemen Radić. Precej veliko priložnosti na tej tekmi, spet poraz, nažalost, kako ste vi videli vse skupaj? Tako kot v večjih tekmih, ko smo pokazali, si ustvarjamo veliko priložnosti, ampak jih ne realiziramo. Nasprotna ekipa pa pač tiste 100% šanse zabije in to je že več tekem zdaj se ponavlja, tako da zato ni nobenega rezultata. Kako se izkopati iz tega brezna? Ne vem, če bi lahko rekel, da se boš izkopal iz tega. Kot vidimo, ekipa se sploh ne pobira nikakor, vsaka tekma je približno ista. Ustvarimo si veliko priložnosti, ampak jih ne zabijemo. Še glede vaše predstave, čeprav ste dobili zadetek nekaj lepih obramb, dejansko se vidi, da rastete iz tekme v tekmo, seveda ste še zelo mlad vratar. Kakšni so kaj vaši obeti za prihodnost, kaj pričakujete v letošnji sezoni naslednji? Po taki tekmi te lepe obrambe ti nič ne pomenijo, če zgubiš. Boljše bi bilo, če bi bila vsaj točka, bi boljše pomenili. Za prihodnost pa ne vem, si mislim, da več minut je tukaj v tej ligi, pa kam višji gor. Hvala lepa. Hvala vam. Trener Rudarja Antonijo Bovski je po 5. porazu v sezoni ponudil svoj odstop. Ekipa ne izkorišča priložnosti za zadetek, kronično pomanjkanje branilcev in konstantno krnen igralski kader pa silita v improvizirane rešitve, ki zaenkrat niso dale rezultata. Tekma z veliko priložnostmi na eni in drugi strani, gosti so zabili, vi ne. Kako ste vi videli vse skupaj? Tako kot že večino tekem do zdaj, bom rekel, v tem prvenstvu, mislim, da najmanj to že 6. tekma, ki se lahko čisto drugače odvila. Mi mislim, v tem momentu lahko najmanj 10 točk. Vidite pa sami, dejansko imamo priložnosti 11 metrov kot celo, sami pred vratarjem, iz črte izbijajo, dobimo pa iz vsake napake praktično gol. Čeprav v prvem polčasu so bili gosti nekoliko aktivnejši, ampak mislim, mi smo se obranili, kakor tukaj. Drugi polčas smo imeli kar nekaj priložnosti, bolj odprto, bolj agresivno.
kar nam je spet prineslo določene situacije, ampak enostavno imamo problem z realizacijo, s koncentracijo v konici. Od zadnjem pa vsaka napaka drago ostane. Jaz fantom danes nimam kaj očitati, mislim, da smo odigrali eno najboljših tekem v tem prvenstvu. Enostavno, tako že 5 tekem, 6 do zdaj, namesto da dobimo kakšno točko ali pa zmago, mi tekmo izgubimo. Kako na to gleda trener, ki dejansko vidi te točke, ki odhajajo kljub solidnim predstavam? Kakšna je vaša situacija v tem trenutku? Dolgo ste že brez zmage, kaj razmišljate? Jaz sam osebno, mislim, moja dolžnost je, da ponudim odstop, to je dejstvo, ni rezultata. Zdaj, kaj se da storiti? Zdaj, če prije nekdo, pa bomo kar zabije začeli, če je takšen človek obstoja, jaz ga z veseljem, ga jaz plačam. Tako vam bi rekel, dejstvo je, če imaš ti krizo rezultatov, mi niti nimamo krizo igre. Mi smo bili 2-3 tekme, sem slabši v polju, drugače smo bili pa najmanj enakovredni, pa tudi tisto našo igro mi se ustvarimo najmanj toliko priložnosti kot nasprotnik. Problem je realizacija, problem je, da mi ene tekme odigramo v isti postavi, da vsako tekmo manjka 2-3 igralci. Zdaj pa tako rekel, če ti ne zabijaš in če se to ponavlja, normalno, da prije tudi neka psihološka zavora, da to prije neka izguba samozavesti. To se pozna seveda na agresivnosti, na določenih odločitvah. Rekel, koliko si fanti upajo, koliko pa ne. Fanti imajo določen potencial, ampak v tem momentu jaz mislim, težko bi odigrali boljše tekme, absolutno bi mogli pa več zabijati. Bi pa lahko več zabijali in bi tudi mogli. Ta teden torej še na treningu ali? Glejte, pač stvar pogovora je, kako naprej, jaz bom tako rekel. Jaz sam osebno pač delam, kar lahko, kar pač mislim, da je najboljše za ekipo, z tistega, kar pač imamo. Ustvarjamo si situacijo, zagotovo enostavno ne zabijemo, to je edini problem. Zdaj, kako pa kaj, jaz ne vem, vse pravim, to je stvar pogovora, stvar zaupanja ne samo danes, ampak tudi za naprej. Je pa tudi, marsikaj treba spremeniti, če hočemo imeti Trboveljak nek nogomet na višjem nivoju. Zagorjani so na gostovanju v Komendi doživeli svoj drugi poraz. Končni izid tekme je bil 2-1. Za Zagorjane, ki so prijeli 8 rumenih in rdeč karton, je bil strelec Denis Bašič, ki je zaradi 2 prijetih kartonov moral predčasno z igrišča. Najvišjo zmago tega kroga so dosegli nogometaši Ivančne Gorice, ki so doma kar s 5-0 premagali Jevnico. V regionalni ljubljanski ligi so odigrali tekme 8. kroga, Kisuška Soboda je v gosteh igrala z Arne Taborom in izgubila 3-0. Rokometaši v prvi A državni ligi so odigrali tekme 6. in 7. kroga. Poglejmo, kaj se je dogajalo pred dobrim tednom. Doljani so gostili zadnje uvrščene Izolane in po bledem začetku na koncu prišli do pomembne zmage. Za končnih 25-22 je Janez Guček zabil 5 golov, po 4 pa so jih dodali Klemen Brilej, Amal Ajdari, Domen Hripšek in David Jakopič. Prvo ime in najbolj zaslužen za drugi uspeh Doljanov je bil zagotovo mladi vratar Žiga Seme. Žiga, čestitke za 8 obramb, skupaj ste izbrali kar 18 nasproti gostujočim, ki so ostali pri 10 obrambih. Prva tekma, takole resna pred domačimi gledalci. Ja, najprej bi se zahvalil vsej publiki, vsem za to odlično vzdušje. Jaz sem z svojo predstavo zelo zadovoljen. Dobil sem priložnost, res, da je bila 20 minut in mogel sem se pokazati. To je bila moja prva resna priložnost, da se dokažem in upam, da sem dobro izkoristil to minutažo. Trener Primož Cenkar po tekmi ni skoparil s pohvalami na račun svojih fantov. Čemu pripisujete preobrat, ki vas je pripeljal do povsem zaslužene zmage? Dolg časa smo iskali, pa na koncu najdeli tisto postavo, ki je pol odigrala tako, kot je treba. Vedeli smo, da Izola je izredno izkušena ekipa, oni imajo našteto prvoligaških minut več kot mi. Vedeli smo, da bo izredno težko, hoteli smo jih streti na tempo. V določeni meri nam je ratalo, na koncu nam je pa še Žiga pobranil fenomenalno in to je to. Tole je bila pravzaprav dvojna zmaga. V bistvu je bila zmaga, šteje točke, nič več točk nismo dobili, kljub temu, da smo premagali konkurenta, ampak to so tekme, ki jih doma moramo zmagovati. Naslednje gostovanje bo težko gostovanje v Ribnici. Ja, izredno težko, vemo, da je Ribnica ekipa, ki ima na vsakem položaju 2-3 izredno kakovostne igralce.
Mi se pač tukamo, upamo, da bomo čim prej sanirali še tiste poškodbe, ki jih imamo, da bomo kompletni. Težko je, ker v bistvu ni bilo tekme, ko bi odigrali kompletni. Ampak borili se bomo, tudi v Ribancu ne gremo z belo zastavo oziroma gremo pokazati največ, kar lahko. Gostje so se po obetavnem začetku v nadaljevanju povsem izgubili. O razlogih pa njihov trener Borut Hren. Začeli ste odlično, povedli 4-0, potem pa predvsem v nadaljevanju pa vas ni bilo nikjer. Ja, dejansko to je to, dokler imamo moč. Vedno 15 minut odigramo dobro in potem padamo. To se je tudi pokazalo v drugem polčasu, ko smo bili povsem statični, brez ideje. Dober prvi polčas mogoče so nas zrezale tudi te 2-minutne kazni, ampak vse čestitke Dolanom in mi gremo dalje. Glede na to, da ste Zasavčan, konkretno Trboveljčan, kako gledate tole vzdušje tukaj na Dolu? Lepo je priti na Dol, lepo je priti v moje konce zopet, super vzdušje, polna dvorana in to je samo lepa reklama za rokomet. Hvala lepa in lepo se imejte. Hvala enako. V prvi B ligi so odigrali tekme 4. kroga. Rokometaši Trboveljskega Rudarja so gostili ekipo Škofljice, Pekarna Pečjak in razočarali. Gostje so zgrabili ponujeno in zasluženo zmagali 29-27. Nikola Ranevski je dosegel 7 golov, po 5 pa so jih dodali Jan Polanec, Vid Kovač in povratnik po poškodbi Žan Gerek. Rokometaši Herč Martno so se tudi svojega drugega zaporednega gostovanja vrnili zmago. V Gorišnici so zmagali 36-24. Znova najbolj učinkovit je bil Tilen Strmlan z 10 zadetki. S po 6 pa sta mu sledila Aleš Šmejc in Luka Poglajen. Kot edini s polnim izkupičkom pa ostaja Sviš, ki je gostil Radečane in zmagal 35-24. Matic Košir z 8, Matej Košir in Matevš Korel s po 5 zadetki so bili najboljši strelci Sviža. Preletimo dogajanje v 7. krogu. Rokometaši Dola so tokrat morali na težko gostovanje v Ribnico. In da bi bilo vse skupaj še bolj zahtevno, so v prestolnico suhe robe podali v precej zdesetkani zasedbi. Izgubili so 36-26. Za Dolane je 8 golov dosegel Amal Ajdari, Aljaž Zore in Janez Guček sta jih dodala po 5. Izkazal pa se je tudi vratar Domen Škorc s 17 obrambami. V prvi B ligi so odigrali tekme 5. kroga. Trboveljski Rudar je gostoval v Cerkljah in zmagal 32-28. Nova Rudarjeva okrepitev Vid Kovač je bil z 8 zadetki najboljši strelec tekme. Jan Polanec jih je dodal 6, po 5krat pa sta mrežo gostiteljev zatresla Žan Gerek in Luka Lenart. Šmarčani so gostili ekipo Mokrca Ziga in zmagali 29-23. Tilen Strmlan je prispeval 8 golov, po 5 pa sta jih dodala Aleš Šmejc in Rok Ribarič. Derbi kroga je bil na Kodeljevem, kjer so rokometaši Sviža iz Ivančne Gorice s 30-27 ugnali domači Slovan. V novo ustanovljeni mednarodni ženski košarkarski ekstra ligi, v kateri nastopa 8 ekip iz Slovenije, Hrvaške in Avstrije, so minuli vikend odigrali tekme prvega kroga. Ekipa Felix Zasavje je gostila novomeško Krko in v izenačeni tekmi zmagala 52-51. Letošnja motokros sezona je končana. V nedeljo so se slovenski tekmovalci pomerili še zadnjič in sicer v pokalnem tekmovanju oziroma pokalnem prvenstvu. Tekma je bila pri Brežicah. Na njej je nastopal tudi Trboveljčan Max Mauser, ki je v razredu MX85 ugnal vso konkurenco. S tem si je privozil tudi naslov letošnjega prvaka v svojem razredu. Max je z mislimi že v naslednji sezoni, saj bo naredil kar 2 preskoka. Prvi bo prestop v višji 125 kubični razred, drugi preskok pa je zamenjava proizvajalca motorja, po 7 letih bo KTM zamenjal za Yamaho. V Mariboru je potekal 6. karate turnir. Na turnirju je nastopilo skoraj 300 tekmovalcev iz
5 držav, tudi iz karate kluba Trbovlje. Zoja Vrtovšek, Ana Marija Vran in Laura Božjak so nastopile v katah posamezno in ekipno. V ekipni konkurenci so dekleta osvojile bronasto medaljo, posamezno se je na zmagovalni oder uspelo uvrstiti Lauri, ki je osvojila bronasto medaljo. V Beogradu pa je potekal karate turnir, ki se ga je udeležilo več kot 1100 tekmovalcev. Tekmovanja sta se udeležila Stefan Joksimovič in Blaž Hribovšek. Blaž se je iz Beograda vrača zlato medaljo v športnih borbah mlajših članov do 60 kg. Zadnja 2 vikenda sta bila zelo bogata s tekmovanji v smučarskih skokih. Na tekmah so bili prisotni tudi skakalci iz smučarskega kluba Zagorje. Na skakalnici v Žireh, na 65-metrski skakalnici, je bilo tekmovanje za pokal Kokta za kategorije dečkov do 14, dečkov do 15 in deklic do 15 let. Med dečki do 14 let je drugo mesto osvojil Taras Tratnik, tretjo Miha Lipovšek-Ročnik in 12. Matija Prosenc. Med leto starejšimi fanti je bil Žiga Zagorec oziroma Žiga Zagorec 13. Med dekleti do 15 let je Lara Logar osvojila drugo mesto. V Kranju na 100-metrski skakalnici na Gorenji Savi pa je bilo državno prvenstvo za mladince do 20 let. Med mladinci do 20 let je bil 34. Tomi Juvan, 36. Rok Juvančič, 57. David Zupanec. Na 20-metrski skakalnici v Mengšu je bilo državno prvenstvo za mlajše kategorije. Med dečki do 10 let je drugo mesto zasedel Damjan Zupanec, 27. Loro Percl Seručnik, 36. Juri Zagorec in 63. Valo Strožnik. Med dečki do 11 let je naslov prvaka osvojil Anej Raspotnik, 35. je bil Miha Žlof in 44. Anže Bantan. Med dekleti do 11 let je državna prvakinja postala Katarina Pirnovar. 13. je bila Tinkara Mlekuš, 19. pa Ula Vodlan, oziroma je bila potem še 30. Maša Šutar in 36. Neža Žlof. Ekipno med dečki do 11 let je bila ekipa Zagorje 3 druga, 22. so bili člani ekipe Zagorje 2 in 31. člani ekipe Zagorja 1. Na veliki skakalnici v Kranju so se na državnem prvenstvu zbrali tudi mladinci in člani v absolutni kategoriji. Med mladinci do 18 let je Tomi Juvan bil 22. 49. pa David Zupanec. Ekipno so bili fantje 9. Med člani je 3. mesto osvojil Andraž Pograjc, 20. Ernest Prišlič in 22. Miran Zupančič. Med člani je bila Katja Požun 5., 11. Lara Logar, ekipno miks pa so bili Zagorjani oziroma Zagorjanke 3. Poglejmo še, kaj se dogaja v tekvendo klubu Šmartno Litija. 17. septembra so zastopali barve Slovenije na odprtem prvenstvu Madžarske v Budimpešti. Tekmovanja se je udeležilo 152 tekmovalcev od Grčije do Švedske. V tehniki je njihov član Rok Mohar osvojil bronasto medaljo. Egiptni uspeh je dopolnila Renata Mavrič ravno tako z bronom. Za uspešen zaključek tekmovanja pa sta nastopila še v paru, kjer sta v konkurenci 6 parov osvojila 3. mesto. V začetku oktobra se je v Ljubljani odvijalo mednarodno prvenstvo, na katerem je nastopilo 340 tekmovalcev iz 7 držav. V borbah sta prvi mesti osvojila Tadej Pirc in Jošt Smrekar. Srebrne medalje so osvojili Amil Ošiš, Aleksandra Rozina, Maj Vrhovnik, Marošek in Jona Smrekar. Bronaste medalje pa Adnan Ošiš, Loro Perme in Luka Bajc. Ne smemo pa tudi mimo uspehov v tehniki. Maj Mohar in Gloria Bas sta bila druga, Rok Mohar pa je bil ponovno nepremagljiv in dosegel prvo mesto med posamezniki in v paru z Renato Mavrič. Naslednja tekma v borbah je bila v Zagrebu. Iz šmarskega kluba so tekmovali Pija Smrekar, Loro Perme, Tadej Pirc in Domen Pirc. Pija je osvojila 3. mesto. Ostali 3 so žal izpadli v prvem krogu. Sledi pregled izidov 4. kroga slovenskih kegljaških lig. Prva A liga moški, Enemon Kalcit 7-1, Brest Litija 2-6. Prva B liga moški, Rudar Si Akroni 3-5, prva B liga ženske, Litija Celje 1-7,
Pa še Liga Vzhod moški, Ceršak Hrastik 6-2 ter Špedicija RCM Litija 3-5. Kot je že v navadi, bomo ob koncu oddaje objavili še izide 7. kroga prve in 6. kroga veteranske zasavske Trim lige malega nogometa. V prvi ligi so torej igrali tekme 7. kroga in 8. kroga. Barbara Bar Topničari, Šentlambert Gamsi 2-2. Športno društvo Čolniše Antimon Bar 91 3-2. Trbovlje Gamblers United 2-10, Športno društvo Mlinše 1, Pik Panter 2-2, AM Prevozi Garaža Bar 3-3 ter Športno društvo Mlinše 2, Merli, Lovsko društvo oziroma Lovski dom Klančiše 3-1. V vodstvu je še vedno hrastniški Juventus. Preletimo še izide 6. in 7. kroga veteranske Trim lige. Zasavje United, Jerry ZGD 0-3, Športno društvo Praprače odpisani 1-6, Pizzerija Kukuca Škoti Beksli Bar 0-4, Šentlambert Športno društvo Mlinše 2-7, potem pa Proletarec Športno društvo Izlake 6-3, Mizarstvo Zupanc Tim Hrastnik 1-3, Antimon Luka Bar Polje 1-3, Športno društvo Čolniše Udarnik 4-0 ter El Muhi Zasavc 0-1. Še 7. krog, Športno društvo Mlinše Škoti Beksli Bar 1-0, Športno društvo Izlake Športno društvo Čolniše 1-5, Zasavc Jerry ZGD 1-7, El Muhi Proletarec 0-7, Mizarstvo Zupanc Zasavje United 0-4, Udarnik odpisani 0-3, Pizzerija Kukuca Športno društvo Praprače 2-1, Tim Hrastnik Luka Bar Polje 3-0 ter Antimon Šentlambert 1-2. V vodstvu sta samimi zmagami Jerry in Športno društvo Mlinše. V tekmovanju za najstrelca je po 7 krogih po posebnem točkovanju vodstvo Jaka Bizak iz Juventusa, drugi je Marko Arh iz ekipe Šentlambert Gamsi, tretji Dejan Šubara iz Okte. Naša televizija v sodelovanju z Zlatarstvom Bajde bo najstrelcu 4 medobčinskih lig podelila zlati prstan. Po 7. krogu je v vodstvu Boban Simič, torej v tekmovanju za vrednostni bon ETV, iz ekipe Jerry ZGD. Drugi je lanski zmagovalec Alojz Smrkolj iz ekipe Mlinše, tretji je Blaž Gracar iz ekipe Škoti. Naša televizija bo najstrelcu veteranske lige v sodelovanju z restauracijo in pizzerijo Naš hram Kisovec podelila vrednostni bon za 50 evrov. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tej oddaji. Pa srečno!